Prav lep pozdrav iz Stožic, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Niti en teden še ni minil, odkar smo tukaj le v Ljubljani na tem stadionu spremljali tekmo državne reprezentance. Rezultati državne reprezentance prav posebnega veselja niso dali. Eden izmed najboljših nogometašev letošnjega slovenskega prvenstva. Žoga še ni šla čez črto. Savić, še enkrat stopajnik, pa še enkrat okvir vrat. Še enkrat Stefan Savić, kakšne priložnosti zdaj za Olimpijo. Tudi član Olimpije pa tako rekoč ni dobil priložnosti. Ej, ob vsega skupaj 16 minut v ljubljanskem dresu odigral Bojan Knežević, 1-0. Prva tekma, četrta minuta in Bojan Knežević je takoj pokazal svojo vrednost. Ob premoru za reprezentanco je zaigral na prijateljskem srečanju v Bolonji. Čekiči strelja, stopajnik brani. Zdaj še napaka v obrambi, Vukušić je pri žogi, Vukušić strelja. Najboljši strelec lige takšnih priložnosti, ne izpušča iz rok. To je njegov 10. zadetek v letošnji sezoni. Podal je pri prvem golu Olimpije in dosegel drugega. Zanimivo bo videti za posnetko, kako je prišel Vukušić do žoge. Banjak je bil prost. Dvignil je glavo, izbiro je podajal ali menal na diagonalo ali v globino. Odločil se je za podajo. Priložno še enkrat za Olimpijo. Še enkrat, vsaj tako kaže stranski sodnik, brez prepovedanega položaja. In Ante Vukušić je spet strelec. V letošnji sezoni mu gre res fantastično od rok. V teh dneh je govoril, da verjetno preživlja svoje najlepše obdobje v življenju. Safet Hadžić je pred začetkom sezone tako zelo prepričljivo napovedal, da bo Vukušić v letošnjem prvenstvu dosegel vsaj 15 zadetkov. Ni za Olimpija za njih, kot da igrajo, ne vem, Ligo prvako nasprotnikov, ki je dosti boljši. Čekiči Savić, ogromno podaj. Zdaj v kazenski prostor, spet Knežević preveč sam, na koncu so Velenčani vsaj za trenutek odbili, ampak pritekel je Erik Boači in dosegel svoj prvi zadetek v slovenskem prvenstvu. Njegova 21. tekma, Branko zmajuje z glavo, tole je res vse skupaj preveč enostavno, premalo, kažejo Velenčani, 4-0 je že za Olimpijo. Sta v igro vstopila Rok Kidrič in Vitja Valenčič, priložnost za Olimpijo še predtem. Trije porazi so bili tu precej boleči, pokalni proti Rudarju, prvenstveni proti Mariboru. Poglejmo zdaj akcijo Stefana Savića, krasno preigravanje Stefana Savića in na koncu lep zadetek. Mojstrovina. Ko je Savić razpoložen, ko začuti igro, ko ima na drugi strani tudi igravce, proti katerim si to lahko privošči, izvabi tudi nasmešek na obrazu svojega trenerja Safeta Hadžića. Četrti gol Savića v letošnji sezoni, tole si bo zdaj užitek pogledati še enkrat ali dvakrat. Čekiči močno, Čekiči za 6-0. Ja, to pa udarec za mladega 18-letnega stopajnika je tudi presenečenje. Nekajkrat se je izkazal na današnjem srečanju, ampak to je bil udarec izpod kolena z nartom, žoga je padala. Ja, ampak prinesti nikoli to ni bila garancija do zdaj, ampak danes smo pokazali res pravi obraz tudi v drugem polčasu, pristopili zadeve resno in oddelali zadeve do konca, tako da mislim, da smo pokazali, da lahko celih 90 minut igramo tako, kaj je treba in ta tekma ne more biti pot za naprej. Ja, še tekma se ni začela, pa je že bilo 3-0 za Olimpijo. Enostavno, prepoceni prejemamo zadetke, predaleč od igralca smo.
nič ni tako, kot bi moglo biti, čisto enostavno povedano.